Eli, pozdrav! Danes bomo premišljevali ob Matejevem evangeliju, 7. poglavje, ko nas vzpodbuja, da bi znali ljudi gledati ne predvsem po tistem prvem ali pa drugem ali pa tretjem vtisu, ampak predvsem po njihovih sadovih. Kajti so eni ljudje, ki dajo zelo tak dober občutek, ampak sadovi, kaj pa vem, pa niso ne vem kakšni. In so ljudje, ki morda niso nič posebnega, ampak za seboj, na prvi pogled seveda, ampak za seboj puščajo čudovite sadove. Glejmo torej na sadove, ne pa najprej na zunanjo fasado, kot bi temu rekli. Predno pa gremo k branju odlomka, pa vas povabim, da zmolimo za Klaro, za vse bolne, še posebno za vse tiste, ki jih tudi sami poznamo. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pa preberimo odlomek iz Matejevega evangelija, 7. poglavje. Tisti čas je rekel Jezus svojim učencem: varujte se lažnivih prerokov, ki prihajajo k vam v ovčjih oblačilih, znotraj pa so grabežljivi volkovi. Po njih sadovih jih boste spoznali. Ali obirajo grozdje strn ali smokve z osata? Tako vsako dobro drevo rodi dober sad, slabo drevo pa rodi slab sad. Ne more dobro drevo roditi slabega sadu in ne slabo drevo roditi dobrega sadu. Vsako drevo, ki ne rodi dobrega sadu,
bodo posekali in vrli v ogenj. Po njih sadovih jih boste torej spoznali. Zelo preprosto načelo, po njih sadovih jih boste spoznali, pa vendar, no, kako naj zdaj to postavimo v svoje življenje. Zdaj, ena od stvari je gotovo, recimo, zanimivo, dosti krat takole pred kamerami, ne, včasih se kakšen kamerman zmoti, pa morda predolgo pusti kamero prižgano ali pa jo malo prezgodaj prižge, pa vidimo, da so kakšni ljudje pred kamerami izredno prijazni, prav medeni, izven kamer pa v resnici sploh ne. Sami vidimo recimo tudi to, kako se ljudje, ne vem, primer, da malo se šalim, v mrzli vodi sedi, v ledeno mrzli vodi, za Facebook se slika pa se smeji, kako mu je prijetno, čeprav vsi vemo, da ga zebe kot cucka. Gre pa v bistvu pri tej prvi spodbudi predvsem zato, če rečem zelo z eno kratko, s kratkim rekom, bodi prijazen do malih ljudi. Se pravi, človek, ki je res dober, ki je dober pred kamerami in mimo kamer, je človek, ki je ponavadi prijazen do malih ljudi. Se spominjam enega fanta iz ene gimnazije, ki ni bil pravzaprav nič posebnega na zunaj, pa je včasih takole kakšnim čistilkam, spotoma, ko je šel takole, pa je mu kakšna stvar, ne vem, ali kakšen bonbon, ali kakšno čokoladko manjšo, ali kakšen tak majhen sokec, pa jim je kar dal, pa je rekel, joj, primer dam, joj, danes je pa toliko vroče, lejte, tale sok vam bo gotovo prav prišel. Pa so ga bile vesele. Pa ni zaradi tega, v tem smislu nič imel nobenih takih namenov, da bi ne vem kaj zdaj od teh snažilk oziroma čistilk dobil, ampak hotel je pravzaprav jim narediti ali pa polepšati dan. In to se mi zdi ena taka lepa drža, bolj preprosto rečeno, bodi prijazen do malih ljudi. Lepa drža je to. Druga, kjer vidimo, kjer se lahko sadovi odražajo pri človeku, je, so ljudje, ki so izredno usmerjeni na denar, slavo in pomembne naslove, če bi temu tako rekli. Ne zdaj, da ima eno pomembno službo, s katero pomaga mnogim ljudem, gre samo predvsem, da ima en pomemben naslov, da vi, gospod, pa ste to in tako, ali pa da je nekako slaven, da ga veliko, veliko kamer zabeleži, da ga ljudje slikajo, da ga ne vem kaj počnejo, ne? Oziroma spet, kot sem rekel, da mu nikoli ni dovolj denarja in da ga predvsem porablja zase. Jaz se spomnim, ko je en fantak rekel za enega gospoda, prav, o, veš, ta je pa zelo bogat, ta je pa res bogat, ta pa veliko ima. Pa samo jaz rekel, res je, ker sem tega človeka istega tudi poznal, se ko res je, bogat je, veliko ima, ampak veš, ta človek tudi veliko naredi za druge ljudi, tudi mimo kamer na koncu koncev, veliko jim pomaga, daje mu včasih tudi kaj svojega na razpolago, na uporabo. In sem rekel, veš, temu fantku, ni problem, da nekdo nekaj ima, če to da na razpolago tudi drugim, ali pa če s tem, z delom tega denarja pomaga tudi drugim, to ni noben problem. Ne? Druga pa stvar pa je, če si usmerjen predvsem, da to dobiš zase in denar in slavo in pomembne naslove, ni li to dobra drža ali pa drža dobrih ljudi. Potem tretja stvar, po kateri lahko sodimo ljudi nekako ali pa jih zaznavamo, ali so na strani dobrega ali so na strani slabega, je tudi to, kaj širijo ti ljudje okrog sebe. So ljudje, recimo, ki širijo okrog sebe strah. Dobesedno uživajo, če se jih drugi bojijo. So ljudje, ki širijo okrog sebe paniko. Vedno je nekaj narobe, vedno nekaj leti, vedno je, pa zdajle, pa tole, pa težko, pa hudo, pa 100 problemov. Potem so ljudje, ki širijo okrog sebe jezo. Ali se sami jezijo na druge, ali delajo take stvari, da se drugi jezijo na nas, na njih, ne? Potem so ljudje, ki širijo sovraštvo,
So pa tudi ljudje, ki širijo okrog sebe spodbude, so ljudje, ki recimo ulivajo drugim pogum, so ljudje, ki radi pohvalijo, seveda ne da hvalijo, zdaj pohvalijo za brezvezne stvari, ampak če vidijo, da je nekaj dobro narejeno, radi pohvalijo, ne šparajo s pohvalo, so ljudje, ki recimo radi ali pa nekako prinašajo veselje, da vedno, ko pridejo, se atmosfera enostavno spremeni, rečejo ljudje, wow. Super, da je prišel, je takoj nas malo dvignil. Ja, to so sadovi, ki jih zapuščajo ti ljudje za seboj. In po teh sadovih jih dejansko lahko vidimo in zaznamo. Jezus to pripoved o drevesu z dobrimi in slabimi sadovi konča z pomenljivimi besedami, da bo slabo drevo vrženo v ogenj. Zdaj, kaj to v bistvu pomeni? Če rečem zelo po domače, glejte, za vse v življenju je nekakšen bumerang, če rečem temu. Kar mečeš od sebe, tisto prileti dostikrat vate nazaj. Podobno kot odmev, če se v hribih dereš in govoriš grde besede, ti hribi te grde besede vračajo nazaj. Če zavriskaš od veselja, pa ti nazaj na uho pride vrisk veselja. In to je to. Se pravi, ne bodimo torej zato prijazni samo pred kamerami, v resnici pa ne. Zapuščajmo dobre sadove, spodbujajmo, dajemo pogum, pohvalimo, prinašajmo veselje. Tako pravzaprav sebi in drugim lahko lepšamo tiste dneve kratkega življenja, ki ga vsak od nas ima. Naj nas tudi Bog pri tem dobrem podpira. Gospod z vami in s tvojim duhom blagoslovi in varuje. Naj vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanimo v miru. Bogu hvala. Cvedi še zjutraj se odpre, sonce odpira oči. Polje z vetrom plesu dvih ziblje se, Gospod, posod vidim te. Z nasmihom v oči se odpravljam ta dan, bilo tvojih rok. Je sonce, je dež, je žalost in smeh, in sem si ti, Gospod. Z nasmihom v očeh se odpravljam ta dan, bilo tvojih rok. Je sonce, je dež, je žalost in smeh, in sem si ti, Gospod.